čas, vse smo tudi pričakovali, ne vem koliko ljudi, ampak pomembno je, da se to več čas želel, pa že tudi prej v šoli smo določene stvari imeli, eno, kot je bilo rečeno, protokolarno darilo, najmo spominek, mogoče tudi kaj, da bi to ki predstavlja občino. Jaz mislim, da je to uspelo, tako vsem, bom rekel, ki so sodelovali na tem natečaju, da so to odlične stvari. Meni zelo všeč, to ste povedali tudi vi. Seveda jih je več, kar po Sergeju potem pomenilo v različnih priložnostih. In seveda tudi, bom rekel, ideja, ki je bila, ideja smo imeli, ideja, ki je Sergeja speljala, ki je pripravljala natečaj. Komisija potem, ki je imela težko nalogo, odgovorno nalogo, kot sem rekel, mislili odlično opravila. Da ni to tako enostavno, komunitetu, ko je to vse skupaj videli, ampak je odgovorno in pomembno. Tako res hvala lepo vsem, ki ste sodelovali, ni vseh tukaj danes, ampak je že prav tako.